Dobro večer, spoštovane, spoštovani, cenjena publika. Dobrodošli v studiu, dobrodošli pred ekrani. Kakšen teden je za nami? Vikend je pred nami, kar pomeni, da nočemo nobenih političnih stvari, nobenih aktualnosti, nič od tega resnih stvari, ampak namesto tega nocoj z nami Bilbi in Violice. Madame in poskočni muzikanti. In še nikdar videno na TV-ju ICB 5312X. Točno to. Dobrodošli v oddaji Petek z menoj. Tak imamo, no, dragi starši, samo vikend je treba še preživeti, pol pa boste lahko dali tamale nazaj v šolo, nazaj v klopi, ker jih čakajo seveda učiteljice, da jim razcefrajo živce, kot se to ponavadi dogaja. In verjetno tudi same komaj čakajo, da pridejo nazaj, da v red spravijo 25 zelo, ne, sicer pridnih, ampak tudi tam nadležnih otrok, kar so sicer sanje vsake učiteljice, no, da lahko potem rečejo, da njihovo delo dejansko hobi, da jih plačajo za čisto veselje. In sočasno tudi uresničitev sanj vsake zrele, odrasle ženske. Ok, niti ne. Dajmo to na strano, učiteljica, kdaj drugič, vsem, ki učite v šolah, pa šolskem osebju seveda želimo, kar se da lep, čim manj boleč povratek nazaj po teh kratkih krompirjevih počitnicah. Sicer imamo danes za vas nekaj čisto, čisto drugega. In sicer zveze so na tapeti, odnosi med tistimi posamezniki, ki so se našli na drugem koncu sveta, vam bom predstavil en jako simpatičen par. In preden se to zgodi, bodo z nami najprej jako štiri lušne punce. Maša, Jasmina, Ani in Ana. Mjau, vse je v redu. Glamorozna, pobožna zate prožna, obračala se tako, na je za silo šlo. Zjasni se mi v glavi, hej, to moje ni naravi, svobodna sem za to, ti dvignem prslovo. Vse je v redu, če me pustiš na bledu, vse je v redu, bom princeska tam na ledu, vse je v redu, če me ne boš pogledu. Sem bo še zvedu. Nisi bil pripravi, pa te je nauk po glavi. Tudi meni bilo lepo, da si mačkal se z njo. Zdaj prosiš, moleduješ, da tukaj spet kraljuješ. Me videl boš samo na odru pod lučjo. Vse je v redu, če me pustiš na bledu. Vse je v redu, bo princeska tam na ledu. Vse če mene boš pogledu, vse je v redu, drugačna sem bo že še zvedu. Vse je v redu, tu če me pustiš na bledu, vse je v redu, bom princeska tam na ledu, vse je v redu, tu če mene boš pogledu, vse je v redu, drugačna sem bo že še zvedu. Čas je za odklop, pogledu, vse je v redu, drugačna sem bo že še zvedu. A imaš še kaj zapovedati? A si še kaj jezna? Vse je v redu. Vse je v redu, tu če me gustiš na bledu, vse je v redu, bom princeska tam na ledu, vse je v redu, tu če mene boš pogledu, vse je v redu, si kaj para je gre. Mjau,
Tri jako simpatične punce, Maša, Jasmina, Ani in Ana. Evo, to je bila ena taka pesem za sam začetek. Za nas je zdaj počasi tudi čas, seveda, da vam predstavim nocojšnja dva osrednja gosta, in sicer sta to Wei Wei Yang in Marko Zafošnik. Wei Wei, izvoli. Bravo, bravo. Spoštovanje. Komplet družina, evo, ti si Annie, ti si pa Andy. Tako, Wei Wei, sem vredno rekel, Jang, Jang. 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 Ja. Ok. Vidva sta Kitajka in Slovenec, Mariborčan. Ne, Kitajec pa Slovenka. Kitajec pa Slovenka, tako, vse se vidi, konc koncev. Ja, poročena ste kako dolgo zdaj? Ja, predolgo. To je v letih koliko, recimo? To je za vsako kar drugače. No? Kaj si moram točno številko vejati? Ali... Približno vsaj. Malo več kot 10. Malo več kot 10 let? Ja, 10 pa pol. Je to že preveč? No. Le več ključ. 7, so rekli tisto, 7 meja, pol bo. Jaz sem mislil, da ste se spoznali, oziroma, da si bil ti na Kitajskem, pa si tam nekoga očaral, srce ukradel, vzel, in sta prišla sem nazaj, ampak zgodba je drugačna. Tako je. Bil pa učen o tem. Tukaj, pa potem smo šla na Kitajsko. A sta potem šla na Kitajsko? Ja. Wei Wei, ti si študirala tukaj? Malo sem, ja. Malo. Dokončala študij? Ne povem. Okay. Mene ni tega spraševati, med drugim. Dej mi povej, dva čudovita otroka sta nastala iz te ljubezni. 8-letna Annie. In 5-letni Andy. Kaj počneta vidva? Annie. Izvolite. Ja, zelo rada počnem tekvando. Okay. Sem že 2 leti državna prvakinja. Super. Kaj pa fan dela? Andy, kaj delaš rad, povej, strica? Imam 5 star. 5 si star, ja. Kaj pa rad delaš, smučaš, ne? Ne, nisem. Ne, nisem. Te pa ti ne ve. Rojstni dan je na avtomobili. A, za rojstni dan si imel avtomobil, ja. Avte ima rad. Andy, kaj rad počneš, drugače še? Kaj delaš rad, hitro, povej? Na torto. Ma torto rad. Pa narezali. Ne bo povedal. Dobro, noče povedati, tudi prav. Zdrav mata, kaj ima za to? Lomške? Škatlice. Škatlice? Ja. Od naše restauracije. Super. Vidva imate restauracijo. Tako je. Kako dolgo že? 5. leto teče. V centru Maribora. Centru Maribora, strogi center. Ljudje so zadovoljni, prijazni, ja, vračajo tako, se. Vsak, ki reče, da je bil pri vaju, je jako, jako happy. Tako, vedno je in bil. To je super. Zadovoljni so. Vračajo se, sproščeni so, nismo tista restauracija, ki bi mogli biti na nivoju, mislim, da bi se mogli resno, da čist skulirani. Skulirani. Ja. Tako mora biti dejansko, ne? Tako kot je na Štajerskem. Ja, v službi, tako smo non-stop resni, tako da. Poslušaj, zdaj, videla sta se tu spoznala, šla sta na Kitajsko, koliko časa sta bila tam? Vse skupaj, če pogledam, enih 6 let. 6 let, torej govoriš ti tekoče kitajsko, ja. Recimo, daj mi kaj povej. Ni šantin sama. Kaj se reče dobro večer? Wan shang hao. Wan shang hao? Wan shang hao. Ok, kaj še lahko rečemo? Dobro jutro. Cao shang hao. Cao shang hao. Najboljše, da malo šefico vprašajte, ona boljše ve. Aha, ok, dobro, prav. Dej mi nekaj povej, ko se spreta, recimo, kaj se v kitajščini ali se v slovenščini? Ko se sprema? V angleščini. V angleščini? Koliko jezikov še obvladate kot družina? Nemščino, kitajščino, slovenščino, štajerščino. Okay. Zdravo sta album prinesla, dajmo mi najprej en kratek break narediti, pa bomo pogledali malinkost slike, kje sta bila, kako je zgledal vse skupaj. Okay. Cajc pa je, da nam zapojo nekaj poskočni muzikanti. Objemi me, ko mimo mene greš. Ti
tiste tri sekunde, priden se zaveš, da me sploh ne ljubiš, zate sem lepot, da lažje dan prehodiš, da ti mine, priden greš, se znova k njemu vrneš, njega hočeš, k njemu greš. Ne veš, ne veš, da sem ti lagal. Ne veš, ne veš, pozno sem spoznal. Da veš čas, že čakam te, da bi ti ljubila me. Ne veš, ne veš, da si moje sonce. Tiste tri sekunde nisi mislila, imela si me v dlani, nisi vedela, da sem s tabo boljši, s tabo srečen sem, da druge ni ob tebi, da si moja za me vse. A znova k njemu tavaš, njega hočeš, k njemu greš. Ne veš, ne veš, da sem ti lagal. Ne veš, ne veš, pozno sem spoznal. Da veš čas, že čakam te, da bi ti ljubila me. Ne veš, ne veš, da si moje sonce. Ne veš, ne veš, da sem ti lagal. Ne veš, ne veš, pozno sem spoznal. Da veš čas, že čakam te, da bi ti ljubila me. Ne veš, ne veš, da si moje sonce. Ne veš, ne veš, da sem ljubil tebe. Poskočni muzikanti in Dejan Krajnc. Živjo, lepo zdrav. Spoštovanje, zdaj to se je slišalo, kot da ti ne spadaš med poskočni muzikanti, pa vseeno spadaš, ampak tukaj se si. Se znam tudi obnašati. Zelo dobro. Daj mi nekaj povej. Orožni list za frizuro. Ja, moj deda je bil jagar, tak da sem kar od njega prevzel. Si podedoval papirje. Ampak čisto res, s čim si to narediš? Utrdiš? Včasih so te delali z medom, pa z vodo, zdaj pa kar lak za lase, veliko tega, fen, krtača, pa vse po konc. Čisto se. Pa vse štima. Dobro, kasneje boste še fanti nekaj zapeli. Daj vam idva raje srečo poiskati najprej, no? Ja, ta te pa včasih najde, ko najmanj pričakuješ, ne? Ja, ne bova na tak način, ampak cajt je za to, da se odpravimo nekam, pa da poiščemo srečo dobesedno. Če v polni igr bomo vsak petek zvečer, zakaj je zelo enostavno, zato da nam popestrimo vse skupaj celotno dogajanje. Zdaj tebe čaka ena super igrca, upam, da jo že nestrpno pričakuješ. Ja, vse rad igram. Dali ti bomo ekipo, šel boš na teren, šel boš ven iz studija, na ulico in poiskal nekoga, ki ima pri sebi sliko svojega moža ali pa svoje žene. To je to. Ne pride upoštev. Gospod, imate sliko?
na ulico. Dejan, na ulico. Cel album zraven. Ampak čisto res, na ulici poiščeš nekoga, ki ima sliko, ne velja, če ima v GSM-u. To ne velja. Če ima na telefonu, ne šteje, mora imeti pri sebi v žepu, v denarnici, kakorkoli fizično, sliko svoje žene ali pa svojega moža. Prav? Torej, po starem analogno, da vsi vidimo. Tako, tako. Štopamo čas, sicer ga imaš pol ure, to je to, kar ti damo na voljo. Upamo, da boš seveda prej našel nekoga, ki ti bo tudi voljan pokazati po tem sliku. Ne? To je taka lepa navada. Recimo, če jo ima kdo pri sebi, izmed vas, to so sami mladi, publika. Več večinoma, če pogledam. Ampak to bi morali imeti od fantov, od punc. Od... Ne, ne, ja. Ene nas je čas povozil. Dobro. Dejan, pa je problem srečo... poligamija, ne? Pusti ga zdaj to pri miru vse skupaj. Dejan, so srečo, čas je, da greš na teren. Gremo evo, na teren. Ekipa gre s tabo, mikrofon pustiš tukaj. Lepo se ne. In najdi sliko! Olega Bagrčka. Živo ekipa, vsi tisti, ki se spremljamo takole v studiju ali pa prek televizije, za vas imam eno nagrado. V glavnem, poiskati moram nekoga, moškega ali žensko, mogoče tudi najstnika, ki ima pri sebi v denarnici, v žepu, sliko svojega partnerja. Torej, moža ali žene, mogoče punce, fanta, mora biti pa res tista slika v fizični obliki, ne velja na telefonu ali kje druge. Mogoče se jo imaš tetovirano na kakšni zadnici bi se šlo, drugače pa iščemo analogno sliko, da nam jo pokažete, dobite tole uro. Grem, jaz grem kar iskati, gremo, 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 hop, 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 hop. Tule že imamo eno gospo, dobro dan, vas lahko na hitrco ustavim. Zelo, zelo na hitrco. No, jaz sem bil že prvo zavrnjen, tako da iščemo naprej, gledamo, gledamo. Aha, tule imamo en par, jaz se grem kar takole pozdraviti. Dobar dan, živjo. Ne, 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 eno vprašanje imam. Imate mogoče v denarnici sliko svojega moža, partnerja? Pa vi, gospod? Ne. Joj. Dejan, želimo vso srečo pri iskanju nekoga, ki ima zraven sliko partnerja ali partnerice. Zdaj vi ga imate zraven cel album. Yes. Smemo videti, smemo pogledati. Oh, super. Uf, to je kar težka bukva. Ja, tak je. Super. Da se ne zlomi kaj na mizi. Ja. I love you using my life. Vido se dala cel shooting skozi. Cel dan. Strano resna zadeva. Cel dan, cel dan, tak da smo bili pijani, brez da smo kaj pili. Pijani, brez da ste kaj pili. Pijani ste bili od ljubezni, verjetno. To. Zdaj, da mi to malo pokazati, da se bo tudi kaj videlo. Evo, tu sta lepo v klasični črno-beli opravi. No? Sicer imata tudi tradicionalna kitajska oblačila na sebi, če sem sprav videl tisto prej. Ja. Z rožkami, z vsem, kar sodi zraven. Ampak res je trajalo cel dan, verjetno. Cel dan. Nekaj cajta. Ja, smo lokacije smo menjavali, pa obleke se vidi. Več različnih oblek je bilo, tako da. Ja, pa se to je fino. Ja, ampak naporno, po drugi strani. Ja, bilo. Fino je, ja. Koliko krat sta se preoblekla? Štiri, petkrat, ja. Petkrat? Oh. Milijonkrat. Blizu milijon. Blizu milijonkrat. Ja. 10 let je od poroke. Več, ja, na, dobro. Približno. Zdaj, mogoče je čas, da vi da nosi ta sliko zraven. Ne? V žepu. Ti njeno, ona tvojo. Ali pa obratno. Če se ti zdi ona preveč. Ona svojo, jaz svojo. Ja, ti svojo, pa ona svojo. Tako. Tu to gre. Vej, nekaj mi povej. Pa še rima se. Ti si pela. Ti poješ. Ja. Kaj poješ? Slovensko. Slovenske pesmi? Kaj pa kako tradicionalno kitajsko, recimo? Presašo hriba razopela. Ja, presašo hribet. Jaz sem z Alfred Nibič. Aha, z Alfred Nibičem. Pesem, ja, Pohorje. Ja. Pohorje. Kjer se Pohorje vidi, ja. Kjer se Pohorje vidi. Ja. Super. To nam lahko kasneje zapoješ, mogoče. Samo za en največji problem, da se res Pohorje vidi z našega balkona. Ja, pa se to je dobro. Ja. Zdaj lahko zvodi zjutraj na mesto. Dobro jutro. Cao šan. Cao šan. Cao šan. Samo da smiješ tako povedati, kot da kje reka. Kako pa? Cao šan. Cao šan. Cao šan. Nikoli se ne bi naučil. Okej.
Prej smo govorili o partnerskih zvezah po odnosih, dajmo se mi ustaviti pri eni skupini ljudi, ki se jim reče milo rečeno priležnice in brez katerih svet ne bi bil takšen, kot je danes. Oda njim, Vilgi in Violice. Ta tvoja žena mi je že prijateljca, ne vem, če ne bi kar vse povedala, da skupaj šmirava odkar tvoj mali Jan. V vrtcu je vsak dan, ko prvič prišel si skozi vrata nasmejan, prezil me je občutek, se lahko ti dam, zdelo se mi je, da pač tak si strašno sam, da rabiš nižno dlan. Hvala za Violice, pesem, ki nikoli ne gre iz mode, očitno. Čas je za naš vijolični kotiček, pa za naslednjega gosta, to je legenda slovenskega fuzbala izpred, recimo piši, 15-ih let, eden izmed tiste Katančeve zlate generacije, Marinko Galič. Marinko, pozdravljam, spoštovani, kako je? Super. Najprej bi pozdravil moj prijatelj iz Kitajske, Ni Hao. Ni Hao. Poslušaj, daj mi nekaj povedi. Ti si tudi igral na Kitajskem? Ja, eno leto sem igral. Eno leto, kako je bilo? Super. Dobra izkušnja? V redu. Si naučil kitajskega jezika? Pozabil sem dosti. Ni šlo? Ba, ne, večinoma smo imeli prevajalca, tako da... A pa znaš pa? Ni Hao. To znam. Kaj še? Zoge, joge, levo, desno, poha, slabo, ha, ha. Celi čas sem na telefonu, pa ha, ha, ha. Je tako? Ja. Ha, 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 ha,
Mi dva imamo eno igro pred sabo, to je na mizni ročni fuzbal, ampak morava zbrati enega nasprotnika iz publike. Zdaj, nekoga je treba zbrati. Koga? Koga će vas zbrati? Ja, žensko. Tisto gospodično tam recimo spoda iz prve vrste. Ne, ne, kada me... Se uklepa gospodiča, raje ne. Ne, da me sramoti tukaj. Gospodično tam? Tud, ne, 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 leži. Ženska brez zamera, ampak ne prije ženska upoštev. Če te namlati, bolj imamo problem, ne? Seveda. Ja, itak. Težko se bo zgovoriti, ne? Je pa to edina priložnost, da naredimo kaj? Da, torej, premagamo Marinka Galiča v fuzbalu dejansko, ne? Če se ga odloči, recimo. Ne? Ja, tu lahko. Deva nekoga zbrat, recimo, kaj? Kje bova rekla? Škaj bom za enega zvočali. Okay. Mogoče bo slabše videl, pa tega v beli majčki tu. V beli majčki? Mladi mož, prosim. Ime, vaše ime. Alex. Alex, koliko si star, Alex, povemi? 17. Znaš fuzbal špilat, kot se spodobi, kot se šika? Tak, tak. Tak, tak, kaj to pomeni? Bolj slabo. Bolj slabo. Ops. Čaki, za tiste, ki bo poražen, je tale ura kot nagrada. Tole žilna. Tisti, ki zmaga, gre v naslednji krok. Pa ne dobi nič. Prav, ne dobi nič. Dobi stoječe ovacije. Dajmo mi najprej žogice ven spustiti sploh, kot se to dela. Pet žogic je na voljo, torej imate priložnost dati recimo tri gole največ vsak. Tisti, ki prvi doseže tri, je seveda zadevo zaključil. No, počasi. Aha. Jaz sem sodnik, videl sta pa igralca. Dobro. Boste kakšna ekipa, ti boš Maribor verjetno... Prekmurje. Prekmurje. Mura. Mure. Mura. Ja. Za Muro lahko špilo. Dobro, za Mir. Te pa dajmo. Eko. Prva žogica na terenu. Marinko Galič sofisticirano proti golu nasprotnika. Obramba špila. Marinko fintira. Ja, ja. Gospodi se brani. Lep predložek zapravljen. Zlata generacija Katančeva dela svoje, evo ga, šest strel, nevarn, v okvir vrat in Marinko, ena. Alex Snič, tako, naslednja žogica. Vse bo, kjeljene. Druga žogica, da vidimo, kaj bo stiga. Au, lep strel proti vratom, dva, nič. Stisk roke ne pomaga kaj dosti. Evo že tretja žogica, Marinko ima možnost za zadnjo zaključno. Zato fuzbaleri znate z rokami igrati. Ne, to ni normalno, ne? To druge spretnosti, to druge. Okay. Evo še ena priložnost za mladeniča. Napeta tekma in... Yes! A se moram jaz zad? Dve proti ena. Zdaj, če ti dam roko, si tako izgubil avtomatsko. Ja, na minko. Dve, ena, evo. Četvrta žogica, predzadnja. Marinko na potezi. Cilja, fintira, dribla. Nazaj proti svojemu golu. Tesno. V napadu, Marinko se je prižoli v napadu. Žogica beži. Kontra napad in... Ča, tri proti ena. Čutam. Hvala, mladi mož. To je tole žilna nagrada. Lepo se mejte, uživajte naprej še v večeru. Marinko. Reci. Zdaj, fuzbaleri, tako kot sem rekel, ponavadi ne igrajo z rokami. Ne si ti da igral z roko, recimo tega si ne, viš kaj, ligavo. Pa... mi imamo v mojem športnem centru, imamo tudi to, pa nekaj znam. Ročni fuzbal, ja. Več ročnega igrati kot vse ostalo. Recimo, ja. Šalim se, ne. Okay. Daj mi sem še eno star povej. Kaj je to s tem pluvanjem po igrišču? Nonstop. Vedno, ko kamera pokaže fuzbalera, vedno pluva. Pju. Pju. Ja, verjetno mu nekdo ni žoge podal pa pljune. Mislim, zaradi tega. Nekaj drugega. Drug zove, da so utrujeni fantje pa to? Ne vem, no. Po mojem je bolj to malo v šali, ampak enostavno to je neka navada še iz otroštva. Ne. Vsi pljuvajo po ulici pa... Ampak ženske v fuzbalu nikoli ne vidiš. Dokumentašice nikoli ne pljuvajo. Ne vem, ne gledam ženskega nogometa, tako da ne bi vedel.
Če mora začeti počasi. Če delo kaj drugega. Dobro, Marinko, ti greš v naslednji krog. Ja. Zdaj, vsak petek bo imeli vijolični kotiček, vsak petek bo nekdo igral fuzbal in tisti zmagovalci bodo šli na koncu meseca, torej 3-4, ki bodo pol med sabo igrali Kinga na izpadanje velike finale. To je se v naslednjem krogu, tako da se še vidimo. Super. V vsakem primeru. No, upam. Prav. Ne še odit. Mi gremo počasi naprej od skrajno resne moške igre. Marinko je rekel, da ženskega fuzbala ne gleda. Od danes naprej ga bo, vsaj malenkost tu in tam. Gremo na eno žensko dilemo, zelo resno. Pa na čustva. A sem tvoja? Mjav. Včeraj sem ti dala vse. Vse, kar zame sveto je. Vse zaklade mojega sveta. Res je majhen ta moj svet, a je v čisto dušo jed. Rada bi, da dobro me spoznaš. A veš, da strah me je, da boš ranil mi srce. Daj, objemi me močno, daj mi se. Maša Uranjek. Spoštovanje, izvolim. Marko, vej, vej, Eni in Andy. Evo, da vas predstavimo vse skupaj. Bravo, bravo. Dilema, ženska, pa ni vedno ženska, ne? A sem tvoja? Jaz mislim, da čisto vsak, tako ženske, punce, kot moški, fantje, se kdaj najdejo v tej situaciji, ko naslednji dan po tistema, ne? Dan za tem. Dan za tem, ko se vprašajo, kaj bo pa zdaj? In to je ta trenutek, ki ga opisuje ta pesem. Poslušaj, zdaj ženske imate to sposobnost, recimo, dobro izpovedati svoje emocije, svoja čustva. Moški imamo s tem težave. Blage, tako bi naj bilo, recimo, čeprav vam je pri komadu pomagal Jan Plestenjak. Ja, res je. To besedilo je napisal Jan Plestenjak, tako da smo zelo vesele, zelo ponosne, no, da je del te zgodbe. Ok. Maša, najlepša hvala. Vas bomo še slišali danes vsaj v enem komadu.
malo kasneje. Mi se med tem selimo na trg, kjer je Dejan že našel nekoga. Upam, da. Studio, smo not? Ha, smo not, super, super. Draga družba, tule je mal mrzl, ne? Tako da se bo treba potruditi. Prejle sem bil tamle pri enih mladih puncih in so rekle punce, zakaj pa rabimo fanta? Ampak lepo je, če so mata dva rada. Ura še kar čaka in jaz imam zdaj občutek, da bomo nekoga najdel. Tak da kar pejmo. Mogoče bo tule. Ja, tale mlad par se mi že vnaprej umika, ampak imamo pa enega gospoda. Halo. Živjo, dober dan. Moje ime je Dejan, prihajam z televizije. Gospod Stanko, povejte mi, vi ste še najbolj tiste stare šole, imate v denarnici oziroma bilo kje pri sebi sliko svoje partnerke? Imam. Res? Ja. Zato dobite tole urca, če mi to slikco pokažete. Zvolite. Čudovito. Evo ga. Dokaz? Dokaz? Gospod Stanko, ker ste mi tako dobro srčno odprli svojo denarnico, pa ne zaradi denarja, ne, pa zaradi slike, vam jaz podarjam tole urico. Pridno je noste, pa mal pomahima, da nosi v studio oziroma na televiziji video. Hvala lepa. Družba, jaz mislim, da sem zmagal, da bom najboljši izmed vseh oddaj, ker mi je gospod Stanko pomagal. Ekipa, se vidimo. Dejanu je uspelo, da vidim, če bo uspelo tudi nam v naslednjih minutah. Na vrsti je ena lušna igrca, polna adrenalina in tekmovalnosti. Pokaži spretnost. Pokaži spretnost je naziv tega, kar zdaj počnemo. To je nekaj za močne roke, pa za še bolj močne živce. Ob meni, jasno, Vej in Marko, ki se boste potrudila vsak po svoje seveda počit balone in to z gospodom Takeučijem. Z veliko roko, z eno veliko iglo na koncu, zdaj, da se ne poškodujeta, čelad nimata, počasi bi vam jih morali prinesti tudi, ker brez tega ne smete na delovni stroj. Evo, vsak od vaju ima 2 minuti časa, tega ne pozabi, prav? 2 minuti. Počite treba 5 balonov, tisti, ki jih poči prej, je seveda zmagovalec, tisti je zmagal. Zdaj, to je tu tak, to je tak zakonski dvoboj zdaj, kdo bo zdaj, bo moja žena in pustim, čeprav mislim, da... Ne bo mi, jaz nič pustim. Vse do konca. Vse do... Še čelade, vej, izvoliš, nadeni si jo prosim. Hvala. Marko, izvoliš, ti še imaš čas, tako. Mislim, da je glih obratno, ker to je tako malo. Časih treba sest. Sta vam prav čeladi? Vse štima, vse je v redu. Pokaži spretnost, te v 2 minuti časa, zdaj bo moral mladenič dati prostor. Pa mogoče še malinkost pomagati našima kandidatoma, vej. Marko, daj vas mi da na drugo stran postaviti, okay. Ne bova tu na poti. Daj pa, da vidimo ženske za volanom. 2 minuti, mi počasi odštevamo, ne še, bomo začeli. Da vidimo, kaj počne preciznost. Že? Mirni živci, močne roke. To rekli 3-4 zdaj. Že lahko gremo. 3-4 zdaj. Nekaj malega težav, ampak evo. Ups. Evo, to je To je počasne, lepe, mirne, nežne, kretne. Nadoknadla je, zato je tako hitro naredila. Ja, vej, kak na play? Ne, zdaj tebi verjetno ni preveč lahko. Ja, vidim, ja, nekaj se. Jaz sploh nisem mislil, da zna z bagrem. Ja, zdaj, če z roko, s tabo zna, ne? Zdaj, če zna z roko, iste take poteze delati, ne? Isti drift, tak. Pol. Ja, na tak hitro. Kak na play? Malo drugače, mislim, malo bolj nežna, je. Ja. Poslušaj, 3-4 zdaj. Tak. Na kitajskem, ista finta, reče, 3-4 zdaj, reče. Kaj še? Ja, kaj še. To bo mi nekaj, zdaj. Nič tak, prav, nič 3-4, ja. Nič. Tu. Tamo, 1-2, gremo. Kaj še, opa, bom, pa. Ja! To ni se dal. Daj, vej, še vedno cilja. Yes! Bra. En balon manj, minuta časa je še. Minuta časa. Nazaj. Evo, še nekaj malega pomoči. Še drugi balon. 3 so ostali, slabo minuto časa. Marko, imaš kaj 3, ne? Ne. Caj, še ker vidim, da se stože, potrebno zdaj imam cajt.
še en stožec skoraj da. Vas stožci niso važni, da ti podiraš. Ne, kaj, poberemo nazaj, da bo predrla. Še 40 sekund časa, pa še nekaj sugeriranja. Sugeriranja ima. Našega strokovnjaka. Dva balona sta ostala, 30 sekund. Pa pa levo. Bro, pa še stožec je šel, evo. Stožec, asfalt, vse. Evo. 20 sekund časa. In, no, vse je v redu. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Bravo, na 3, evo. Konec! Bravo. Štirje balon so šli, en je ostal, vej, vej, čez titke. Hvala ti. Pa, krati še. Bravo, vej, vej. Super, štirje baloni so šli. Ti samo tri, lako. Marko, dobi komando. Lako. Marko, izvoliš. Še predtem, da se ogreje, lahko sedeš, ampak še predtem se bomo mi ustavili pri mjavkicah po temalem. Zakaj? Zaradi tega, da se Marko pripravi, da se posede v Takeuči, a mi moramo med tem spet postaviti balone. Mjavk imajo eno lepo pesem, eno tako dobroljubno, zelo prijetno za uho, tako da lahko pojete zraven. In sicer tvoje ime Slovenija. Še spomnim se nekoč, nekdaj, misel vleče me v kraj, kjer mala punčka s kitkami odpre oči. In blago slovo,
pokaži spretnost, nekaj za močne roke, za jeklene živce, take uči. Štiri baloni so šli, vej, vej. Uh-huh. Bravo še enkrat. Marko je na vrsti zdaj. Kaj misliš, kaj bo? Več, Marko manj? Pa tri pa pol mogoče. Tri pa pol? Ja. Kak počiš na pol balon? Ja. On pa tako zvezde, lahko počet. Tri pa pol ziher. Bo Če tri so pa baloni, pol. Ne zvezde, halo. Dve minuti ima časa kot ti. Okay. Deva se mi to na drugo stran predstaviti. Dobro, bom samo videla, ok? Marko, počasi ti treba bo odštevati in sicer. Ko se reče po kitajsko? Ja, kaša. Ja, kaša. Že lahko? Če želim? Čaka malo, no. Še ni začel. Teče, hitro. O, fina, mirna roka. No, to... Ti si šlo bolj brutalno, no? Ja. O, prvi balon. V nekaj sekundah Marko dela s fino mehaniko. Ne, on dela šefla, veš? Vsak je dan šefla rezence. Ja, bolj to zna. Bolj to vlada. Ne? Zdaj malka. Si je vedla. Ti imaš še šefla, ne? Ti misliš za rezenca. Šef, rešil. Zdaj pa grem kar po vrsti, pa bom imel še malo cajta. Že kdo dela rezence pri vas? Ja. Marko ali ti? Marko. Dobro. Ja samo kasiram. Ti samo kasiraš? On kuha? Ja. On kuha pa raznaša? Ja. Pa kaj še dela? Kuj so? Tretji balon. Koliko še malo cajta? Ker za Fošnik ti še dela do konca, minuta, če ti deset. Znaš. 9. 8, 7, 6, 5, 8, 3, 4, 2, še minuta. 1, ne zalačeno, počno, Jezus Marija. Če neče, lega. Ja, to pa je zdaj stvar nižnih rok. No. Marko, minuto ima, slabo minuto, evo 50 sekund bližno. Ne bom sekala doma, veš. O, štiri balone kot way, kar pomeni. 40 sekund časa Daj, je no. še. Zdaj ste izenačena. Jaz sem izenačena. Kaj boš spustil še tega zadnjega džentlmensko ali napolno? Pa bomo šla doma težave, ne, to veš, ne. Boljše, da je izenačeno. Boljše, ne, ja. Ja, če se bosta sprla, pol ne bo to kasneje naredi. Te bo vodička, če bomo mogli pokazati to na televiziji, drugič, kak smo se sprla. Ja, točno. Imaš še 20 sekund, recimo, če 20. si premisliš. No? Malo me motite, že. Čuj, nek dela tu ročka, levo, desno, več ne gre. 15 sekund. To, ne gre nekaj. To. 9. Daj, no. Ne premika se. 7. 6. Ne premika. 5. 4. 3. 2. Daj, no. 1. O, ni šlo. Je, brez veze. Marko Zafošnik. Štiri balone, way, štiri balone, izenačena sta. Prita bliže. Štiri moški, brez veze. Zdaj, sploh ni zmagovalca ja, v tej igri. Meni ne velja, ponovimo. Vseeno, ampak džentlmensko od Marko tudi je pustil zmago. Zdaj ste neodločena, kaj bo doma? Drugo vprašanje. Dajte mi povedati, kakšni so občutki, je bilo fino to delati? Fajn. Ja. Bi si kupila to za doma? Včasih. Kaj ima ta hišo? Imamo hišo pa stanovanje. Tako, na cesti zmage, upam da recimo, tam bi zdaj to še vedno rabili. Ne? Ja, na cesti zmage. Če bomo ti posodi, bomo doma trenina. O, ok. Dobro, če take uči, to si dajte zapomniti, pa doma tekmovati v tem, pa da naslednjiš fino natrenirati. Zdaj nas čaka od te adrenalinske igre nekaj malenkost bolj čutnega, senzibilnega. Bilbi z enim super komadom za na dušo dat šanti. Šanti. Odšel je v Indijo prijatelj bar, ni ga bilo dober mesec in pol. Na življenje je gledal drugače kot mi, kdor gre tako daleč, na duši mu nekaj leži. Šanti, šanti, počasi naprej, šanti, šanti, v duši se smej, šanti, šanti. Šanti, šanti, počasi naprej, šanti, šanti, v duši se smej, šanti, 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 šanti. Šanti, šanti, počasi naprej, šanti, šanti, v duši se smej, šanti, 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 šanti.
Zaslišal nek notranji glas, ko je spal neki vasi na koncu sveta. Nebo je pometlo vse zvezde z neba, živi počasi posod, si doma. Šanti, šanti, počasi naprej, šanti, šanti, v duši se smej, šanti, šanti. Shanti, v duši se smej, shanti, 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 počasi naprej, shanti, shanti, v duši se smej, shanti, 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 shanti. Njem smo si tako prazni, nezreli, premajhni otroci, da svet bi objeli, objeli, bi ga če bi imeli. Srce v pravi smeri. Šanti, šanti, počasi naprej. Šanti, šanti, v duši se smej. Šanti, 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 počasi naprej. Šanti, šanti, v duši se smej. Šanti, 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 šanti. Lepo te imeti pod gostjo. Šanti, šanti. I'm clueless. Zakaj, odkot, kaj to pomeni? Ja, to je ultimativni mir in spokoj. Okay, torej šanti, šanti. Spokojnost. Da to dosežeš, moraš verjetno neke stvari verovati. No, ali pa verjeti vsaj. Jaz mislim, da to je povezano s tem, da vsi nekaj iščemo cel čas. Ne? Nikoli nismo zadovoljni tam, kjer smo, torej, ali je to kraj, ali je to trenutek v življenju, ne, zmeraj želimo nekaj več, ne, zmeraj nekaj iščemo. In mogoče je to skladba o tem nekem iskanju, ne, ampak stvar je taka, da človek lahko gre zelo daleč stran in potem se vrne in v bistvu ugotovi, da so problemi vseeno ostali. Ja, vse to je problem, ker jim ne ubežiš, greš stran, prideš nazaj, vse isto. Ja, vse je isto. Ja, ja. To je to naše prekletstvo, ne, in zato moramo iskati rešitev znotraj sebe. Torej, nemir človeka nekam žene, no, kar tudi ni dobro, konc koncu. Ne vrej, če si umiren, spokojen. Poslušaj, ne, to mi še povej. V videospotu so eni kuški zraven. Ja, v videospotu so kuški, ki iščejo nov dom. To je v bistvu moj projekt, ki ga peljem sedaj vzporedno za to novo skladbo Šanti, šanti. Zakaj kuški? To pa zato, ker po hindujskem verovanju vrata v stranstvo stražijo psi. Okay. In zato se praznuje tudi v Nepalu in v severni Indiji in posod po svetu, v bistvu, ki je hinduizem, ta praznik psa in to je kukurtihar, se reče temu prazniku, to je ekvivalentno recimo indijskemu Divaliju, ne? To je največji jesenski praznik luči, zmage dobrega nad slabim. No in na ta dan, na kukurtihar, se poklonijo psom kot zvestim spremljevalcem, prijateljem in pred nedavnim sem videla en dokumentarni film na to temo in me je pač res prevzel in navdušil. In zato sem rekla, pa dajmo narediti kukur tihar letos v Sloveniji. In ga bomo naredili? Smo ga že. Ste ga že? Daj ste ga? Ja, smo ga že. To je bilo to leto 20. oktobra. Vsako leto je malce drugače. Vsako leto je kaj, na drug datum? Ja, na drug datum, ker se gre nekako po luni, se to ravna in letos je prišlo na 20. oktober. Naslednje leto? Naslednje leto pa še nisem pogledala, ampak zagotovo bo, ker je ljudem všeč in upam, da bomo našli pač nove domove za kuške iz zavetišča.
tako da vsekakor pa mislim, da je vseeno to nek univerzalni jezik, ki nas pač, s katerim želim spomniti, da so živali pač, predvsem tiste brez dome, so pač dolžnost nas vseh. In, da za njih poskrbimo, tako. Recimo. Ne, čudovita ideja, upam, da se obnese, pa da to postane tradicija tudi pri nas. Bilbi, gospodiči, gospodične, gospe in gospodje, super ideja. Preden gremo pa mi naprej, to je pa za vaju eno darilo, zdaj ne gledam to, kdo je zmagal in kdo ni zmagal v Takeuči bitki, 4-4. Džentlmensko zelo od tebe, evo, to čisto Hvala. Treba priznati, imaš zdaj mir doma, evo. Vej, izvoli, ena lušna urica in tudi zate. Hvala. Da ne bo pol na koncu recimo čas težava, ne? Zdaj smo 2 minuti odštevali, zdaj lahko drugemu odštevata. Okol kuhe recimo. No, če želite, seveda. Tako. Nas čaka še ena zadeva in sicer pogledati, kako je uspel Dejan Krajnc. Ja, mami, po televiziji si me videla. Ja, zmagal sem, mislim, ne vem, to bo zdaj tule povedal. No, daj se pa slišma, vredo, čau. Pardon, prosti, mami je bila. Zdaj si čas, pokliči nazaj še vse. Boma pol, lej, da ne bodo vzeli. Nič takega. Poslušaj, videli smo, našel si človeka, gospoda, ki je imel pri sebi sliko žene. Ja, uspel stara sem. Stara šola. Ja, stara šola, ne. Se to si točno videl, kaj mislim, da moj ime Stane, kakor sem si zapolnil. Stane, okej. Okay. Stane, Stanko, nekaj takega. Okay. Pa v penzijono je tak, da je... Se imata fino ženo. A to je super, če sta še vedno skupaj, perfekt. Kaj misliš, koliko časa si potreboval za to? Po tvojem, mi smo štopali to vse skupaj, časa videl nisi, evo zdaj. Rečemo slabih 15 minut. Slabih 15 minut. Ne, malinkost več. 19. Že malo, da je zraven. Je pa to, ko sem star, 23, no? Malo manj. 21. 21. 44. To bo pa težko, da bom to premagal. Je bilo vredo, bilo vredo, bil bi. En aplavz! Na tista ura, ki sem jo dal za nagrado, je drugače kazala, ne? Podskoči. 21, ne? Muzikanti, 21, 44. Ekole, to je zdaj čas, ki ga bomo morali naslednji petek preseči tisti, ki bodo iskali, pa ja, mogoče ne sliko ali pa kaj drugega. Evo ga, poskočni muzikanti, dajmo mi to na so bile najstnice, ko sem vprašal za sliko, niso imele, so imele pa kondome, ne? Jaz se to je skoristo, ha, ha, ha. Evo la! Čestitke za to. 21 lepa, minut, 44 sekund. Bom videl, kako se bo to kasneje obneslo. Zdaj, to je to, mi smo na koncu. Jaz se zahvaljujem. Vej, hvala za obisko studiju. Marko, hvala otroka. Za ne, nekje smo jih pozabili, pobegla verjetno. Sta, ja. Pri bageru, verjetno. Ja, pri bageru. Naprej, pokata balone Bilbi, hvala, da si bila tukaj. Hvala za komade. Dejan, ti pa bi še rad nekaj povedal, po mojem. Ja, nekaj bom Bilbi zapel. To mi že dolg leži na duši. Hvala vam v studiju, pa hvala vsem pred... Domači mi ekrani. Evo, naslednji petek v bistvenem cajtu na istem mestu. Glejte nas, spremljajte nas. Dejan. Oh, telefon. Spet me kliče. Sam zdaj nima mi. Ti si včasih malo čudno, malo avšasto dekle. Jaz poskušam neutrudno, da bi saj spremenil te. Ko plačujem ti večirje, sa sladkovna si z menoj, da bi ne letilo pirje, za te se storim tako. Ker želim si več od svojega življenja, ne prenesem več tvojega teženja. Ker želim si več od svojega življenja, danes konec je mojega potrpenja. Adio, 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 madam, raje kot s tabo, raje sem sam. Uživaj, uživaj, uživaj naprej, drugega raje za noca imej.
našem prah. Ti spolnim željo vsako in te nosim po rokah. Ko plačujem ti večerje, za sladkoma si z menoj. Da bi ne letelo pirje, zato se storim takoj. Ker želim si več od svojega življenja, ne prenesem več tvojega teženja. Ker želim si več od svojega življenja, danes konec je mojega potrpljenja. Adio, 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 madam, raje kot s tabo, raje sem sam. Uživaj, uživaj, uživaj naprej, drugega raje za morca imej. Adio, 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 madam, raje kot s tabo, raje sem sam. Uživaj, uživaj, uživaj naprej, drugega raje za norca imej. Drugega raje za norca imej. Hej!